Koliko prostega časa dejansko potrošimo pred ekrani? TV-jem, PC-jem, tabličnim računalnikom, mobilnim telefonom in vse ostale smart naprave, ki nam kradejo pozornost. In kaj se je v tem času zgodilo s filmom? Tam, kjer se je v bistvu vse v resnici začelo. Dobrodošli nazaj v epizodi našega in vašega podcasta Na vdih. Današnja tema zajema film in njegovo umestitev v slovenskem prostoru. Današnji gost je Vasja Rovšnik, avtor in režiser radonske filmske uspešnice Oto, ki se nam je pridružil na povabilo Bokija. Dobrodošel na mikrofonu tokrat tudi ti, Boki. Lep pozdrav tudi iz moje strani. Torej, Vasjo smo povabili v studio zdaj že drugič. Na prvič se nam je pridružil pred leti, ko so snemali svojo prvo uspešnico Oto. Takrat se mi je v bistvu kar fejst vtisno spominjen zaradi tega, ker je amaterski filmski režiser, drugače učitelj sociologije in zgodovine v Radgoni. Tako da v bistvu sem takrat prvič sodeloval tudi na filmu in dobil malo v pogled v to, kako v bistvu se loti filma nasploh kot amater. In dejansko potem tudi doživel premiero v kinu, tako da je projekt doživel neko luč. Vasja kot neodvisni filmski ustvarjalec, režiser, scenarist, snemalec, montažer, organizator in pa skladatelj filmske glasbe. Od leta 2010 avtor je 5 igranih celovečernih in 14 kratkih igranih filmov. Režiser in scenarist pomurske filmske uspešnice Oto, poklicno pa profesor zgodovine in sociologije in dolgoletni frontman metalskega benda Vrong. Ob vsem tem je pa tudi kulturni delavec, organizator koncertov in drugih kulturnih prireditev. Tako da z največjim veseljem pozdravljam pri nas v studiu GT22 na Europe Radio Vasja Rovšnika, poznanega v slovenskem prostoru kot režisera, scenarista, snemalca, montažera, glasbenika in še marsikaj. Tako da sem res vesel, da se nam je pridružil v našem podcastu Na vdih in si vzel čas. Tako da lepo pozdravljen Vasja in dobrodošel. Lepo pozdravljam, Jerry, in vse lepo pozdravljam tudi Boki na toti plac, ki danes to snemamo, imam prav lepe spomine. Ja, res je. Ker smo 2017 snemali tukaj eno super tabojšo sceno za moj film Oto, tako da sem prav veselno, ker smo tu. Ja, evo, tudi iz moje strani, Vasja, dobrodošli nazaj, no. Jaz sem ful vesel, da si se odzval na povabilo. Lepe spomine imamo na tvoje snemanje, ki je potekalo pri nas, mislim, da je to bila zaključna zadnja scena v tvojem. Tako, ena izmed zadnjih, tako. Tako da, hvala na tem mestu, da sem se lahko zaradi tega prič v kino gledal. Ja, hvala, ker si učpila odlično vlogo radijskega voditelja. No, evo, no, danes pa mogoče te začeli z tvojimi začetki. Nam poveš, odkot ti je prišel sploh bistvo na vdih, da si začel snemati filme? Puh, to je, bom rejo, kar dolga zgodba. Bom jo probal čim bolj skrajšati. Nekak tak, priham iz mesta, ki je v alternativni kulturi že nekoč na lokalni nivoju, pa tudi širše, zelo dosti pomenilo. To je se naša ena in edina Gornja Radgona. Tam je rock scena bila že tam od 80-ih naprej. To smo kot mladi klinci tam začetku 90-ih gledali poleg. Vsake 2 tedna so bili koncerti, ki jih je organiziral kolega Sluga. Naredili smo tudi bend takrat, tako vsaki drugi Radgončan je enega hipa igral v kakem bendu. No, nam je kar malo resneje to uspelo. Začeli smo z pregravanjem hardcore glasbe, New York scene. Se spomnim, da je bil takrat tudi v Mariboru en odličen bend v tej sceni Payback. Te priložnosti in pošiljam lepo zdrav, če jo poslušali. No, kasneje smo nekako prišali tudi bolj na nu metal in vse se začelo z glasbo, nekako bom rekel tak, no. Radgon je resno imela enega hipa 5-6 delajočih aktivnih bendov, danes je teh glasbenih zalcev malo manj. Smo pa veseli, da imamo studio v našem mestu, ki ga vodi Dario Pigi od Insano, frontman, tudi tonski mojster od Alastari in drugih znanih glasbenih izvajalcev. Tako da ja, vse se začelo z glasbo, ne. In nekako smo predvsem tisti, ki smo dlje časa zdržali z bendi, smo se mogli zelo prebijati, ne, s fešterkeri, z rihtanje koncertov in tak naprej, tako da smo bili na tole prebijanje vajeni že potom muzike. Kako je prišel do tega, da sem začel snemati filme, je bilo čisto enostavno,
enega hipa je v Radgoni prišel do tega, da politična oblast takratna, to zdaj smo v letu 2006, nekak več ni imela posluha za to vrstno mladinsko kulturo in zgubili smo s tem tudi plat za vaje. In takrat se nekak začel razmišljati, 2004. sem si kupil prvo tole ročno kamero, turistično, in sem začel razmišljati, da bi začel moče neke spote snemati, pa sem pa tja je pa prelomna točka, pa je bila seveda jasno snemanje filma Petelinin zajtrk. Mislim, da smo imeli 5 semalnih dni v našem mestu, v Gornji Radgoni, Lanjšček, roman se namreč tudi dogaja v originalu v Gornji Radgoni. In takrat sem sve kolega izrihtal, da smo bili eni dečki tam tudi statisti lahko, na Britu, pa v onej sceni, pa na tržnici, pa tak dalje. In me je moj zelo nadušilo, sem videl to, koliko kablov, kakve kamere, kaj je to za tehnike. Nekak najbolj pa mi je v oko padla ena deklica, ki je tam nam statistom kavo pa to nosila, pa da nisem bili ženje in nekak sem vrgal oko na to punco, pa prvi dvakrat ni želela iti na zmene, ker rekli, ja se nimam časa, nimam časa, pol tretji dan je zagrizla, pol sem hodil gledati ženjo, pa kako oni snemajo, malo manj, ne, nabršnik in njegova ekipa. In nekak na koncu mama danes, 3 hčerkice, mama srečno življenje skupaj z mojo Blanko, tako da, če ne je bilo tega zinga, verjetno z mojih filmov ne je bilo nič. No. Življenje se mora včasih zgoditi nekaj takega naključnega, pa tudi mogoče ne, ker nekak sem človek, ki verjame, da ni naključi. Ne. Vse se zgodi z razlogom in očitno se to mora zgoditi. Tako. Tako da. Bravo Blanka, pa hvala Blanka. Ja, ja, evo. Da si našel svojo muzo. Tako. Je pa res na noče, da imam filmu igra, tako da to še nisem pripričal. Zdaj mene zanima, Vasja, film, po katerem te verjetno ljudje najbolj poznajo, je Oto. Pa me zanima, odkot sploh ideja ali pa navdih za zgodbo? Zgodba o Otu, to pomeni v nekem lokalnem vaškem bebčku, ki ga večina ljudi takšna kot je ne sprejema, se je rodila tam nekje okrog zime 2015-2016. Prvi naslov nekega delovnega scenarija je bil Hlapec, kratki film. Še danes je on fajl pomenovan Hlapec, kratki film. Ne? V bistvu bomo meni eno težavo ima presnega. Vedno začnem s kratkim filmom, pa nikak ne igrate kratkega. Ne, to je že bilo pri prejšnjih filmih, tako pri mojem prvem vsevečernem filmu, igranem Opel Bekadet, Norica se doma v Radgone. Se je začelo kot kratki film, pol Kolesarite mi, kasneje pol še kolega, vsi filmi moji se začeli kot kratki filmi, pol pa ko sem to po 3 mesecih snemanja zmontiral skupaj, je naenkrat zasemiral, da je več kot pol ure in ka več ne paše v to kategorijo kratkega filma. In pol sem nekak se nadaljeval to v cel večerec. Torej, Oto se rodil tam 2 leti pred tem, ko smo ga, potem sem ga izdal. Zelo tak na izi se začelo, želel sem posneti film o enem siromako, vsako okolje, vsaka vas, vsako mesto ima takšne modele, kot je Oto v mojem filmu. Se mi zdi, da premalo obrajtamo takšne ljudi, ki so z roba družbe, da je nekak, se nam zdi, da je to samo umevno, da tudi takšen pač na nekaj način preživi, ne. In sem hotel to prikazati. Neko zgodbo o lokalnem človeku z posebnimi potrebami, ki nima nikoga, ki iz dneva dan evro po evro zlaga na kup, da bi preživel, ljudje pa se do njega različno obnašajo. Ne? Imaš takšne, ki ga popolnoma prezira, imaš take, ki nekako celo sovražijo njega, imaš pa nesrečo tudi takšne ljudi, kot je tudi v resnici, ki so pripravljeni pomagati takšnemu revčku. Ne? In tak se je začelo. No? Pol pa je seveda postala to malo širša zgodba. In potem sem tu vpletel tudi malo umetnosti zraven, ne nazadnje sem zgodovinar, pa sem tudi nekak temu lahko rečem lokalni umetnik, no. In sem vključil to zgodbo o Münchovi umetnini Krik, ne. Potem sem si tu kar prebral, da so bile 4 variante Münchovega Krika oziroma še obstajajo. Jaz sem v filmu izmislil si še 5, ki jo en lik v filmu pol najde na podstrešju, ker so jo nacisti skrili oziroma dali na varno, ne. Beri ukradli, ne. In on to 5. verzijo najde na svojem podstrešju oziroma podstrešju prejeno, kjer dela in potem
ugotovi njegov prijatelj, da tale slika, v bistvu za to sliko Kraljevina Norveška razpisuje nagrado 10% vrednosti, kar je približno 10 milijonov evrov. Zato sem moral tudi obvestiti veleposlaništvo Kraljevine Norveške v Budimpešti, ker v Sloveniji ga nimajo. Ja? Stvarno. Tako da mi je... Sem moral pač v angleščini napisati mail, pomagal mi en gospod, ki je bil takrat ne veleposlanik, ampak tisti en rang nižje od veleposlanika. Konzul Kraljevine Norveške v Sloveniji, ta en odvetnik Slovenec, drugače pozdravljam, kako se piše, mi je rekel, kaj ne naredim in potem so iz veleposlaništva Budimpešti poslali zeleno luč, da sem lahko, da me lahko Ata naris, Ata pa je bil slikar, ne, pokojni oče, naslikal kopijo Krika v tehniki Kreda, ne, in to je to, ja. Ne morem verjeti, torej ste v bistvu eno umetnino mogli. Ja, imam jo doma še danes, na steni, na peto verzijo Krika imamo v Gornji Radgoni. Ja. No, to se bo mogoče kdaj res prodala za 10 milijonov, kaj veš? Edino, če ne. Vas je pa dejansko ta zgodba, ki si jo zdaj opisal, te je navdihnila, ker masternega takšnega lika v Radgoni, ali je pač to vse splošno gledano? Ja, Oto je v bistvu ena lepljenka večjih resničnih oseb iz našega mesta. Nekak v moje družine vedno bilo tako, da smo ljudem, ki so rabili pomoč, pomagali. Ne? In pri nas na dvorišču se je gibalo kar nekaj takšnih Otojev, radgonskih, ne? Od Silveka in tako naprej. In nekak sem želel iz teh likov resničnih ustvariti en lik. Zanimiva zgodba, moče tudi to, kako smo iskali ime za glavni lik, torej za Otoja. Ko sem že imel zgodbo tak na 3/4 napisano ali pa na pol, je prvo bilo mišljeno, da je bil Silvek, Pištek, Franček, ampak to so vse taka neka klasična, klišejska imena za neke siromake. In pol enkrat vletel en kolega v bistvu v moj studio gori, ki ga imam v Gornji Radgoni, kjer pač snemam, montiram, brainstormamo in tak dalje in smo iskali ime, on je bil gor tam na 20 minut pri nas, pa samo rekel, kaj pa če je bil Oto? In v tistem trenutku smo nehali iskati ime, ne? Ko je ta prijatelj Marko potem v bistvu, nič kaj dosti pri filmu ne imel zdraven, ampak je pa bil zaslužen, to, da si je izmislil ime za glavne. Zanimivo, včasih je res pri imenih za projekte, filme, karkoli pač delaš, zelo težko se včasih spomniti za nekaj in moraš dejansko počakati, pa pač... Treba je pač vsako sekvenco izdelave nekega filma treba preštudirati 5-krat. Jaz imam srečo, ker sem neodvisen in nisem nekak odvisen od državnega financiranja, tako da lahko take stvari resnično v nulo premislim. Ne. Ja, mislim, mene je zgodba zelo se dotaknila, je tudi, bom rekel, zelo emocionalna nota močna v tem filmu. Kaj pa je smešno, da je od mojega strica dedek, ki je imel kmetijo tu na obrobju Maribora, dejansko, ko sem jaz bil še mali, koliko se zdaj lahko nazaj spomnim, imel enega takega, rečma, pomagača, tako rekoč, ki je bil Oto. Resno, ja, no, evo, vidiš. In je to... Ni na ključe. Ja, ni na ključe. tako da me je to še toliko bolj mene osebno moče malo se dotaknilo. Vasja, mene zanima, ker vem, da si pri filmu bil ne samo v vlogi scenarista, pa oblikoval to zgodbo, ampak kasneje, kot si rekel, tudi montažo vršil, snemanje vmes. To so verjetno stvari, ki si se jih mogel priučiti ali pa naučiti on the go, ne? Ja, itak. Glej, jaz moram iskreno priznati, da takrat 2-4, ko sem prvo kamero kupil, nisem imel pojma o pojmu, kak se, kaj zmontira, ne, nič nisem imel, ne. Na srečo smo imeli takrat enega dva kolega, ki sta nekaj malo vedela, sta je malo pokazala, kak se pravila montažni program. Skratka, bil sem z dvema levima rokama, kar se tikalo tehnike, ne. No, pol pa se človek priuči, ne. Skozi leta, če nekaj imaš rad, pa dosti tega počneš, se da se naučiti, ne. In nekak sem pol zelo veliko poguma, ne, nikoli ni bilo vprašanje, zdaj, če bomo ali ne bomo. Vedno je bilo samo tisto, da treba cilj doseči, da treba film posneti, ne, in ja, prvi film je bil tehnično ogledano Opel Bekadet katastrofa, ne, glede zvoka, zato je to bil črno-bel, ker je bilo zelo težko iz 3-4 različnih ročnih kamer uskladiti barve in tak naprej, ampak to smo se zdaj v 15 letih sem se tega vse nekako moram reči kar solidno naučil, no. Od montaže do postavljanja kadra, do scenarija, do
vsega, kar pritiče k izdelavi nekega solidnega, kvalitetnega filmskega izdelka. Tudi si imel kakšnega mentora, ki te je spremljal skozi ta čas, ali bolj, lahko rečemo bolj kot samouk? Bolj bi lahko rekel, da sem se naučil delo kot samouk. V tistem času je bilo par kolegov, ki se malce resneje že ukvarjali z snemanjem, to je Jože Glažer z Murske Sobote. On mi je nekak tak prve korake pokazal, kako ravnati s fotoaparatom, kjer objektive rabim, tak naprej. Pol je bil tudi Vito Klemenčič, Vito Kavčič, to je pa avtor Vinopirjev, ne, ljutomerskega prvega filma. Tudi pri njem sem parkrat bil, da mi je malo pokazal, kaka tehnika, kaj je ono, ampak večinoma, veliko večino pa sem se pol naučil sam, ne. Je kaj pa pri scenariju, na primer, pisanje scenarija, zbira recimo igralcev, te zadeve so načeloma kar zahtevne, ko se jih lotiš prvič, ne, organizacija dela je kar težka, sploh, ko imaš različne karakterje ljudi, ko delaš brez budžeta in tako naprej, kak si se tega lotil, na primer? Zgodba nikoli ni bila problem pri meni, ker imam, se mi zdi, da zelo bujno domišljijo, tako da kolega Samo Tušov, ki mi je bil nekako, bomo nekaj temu, neke vrste mentor pri tem, kak bi ne scenarij izgledal. Ne? On je takrat, to je Radgončan Rojače, on je amaterski igralec, on je takrat na eni zelo znani RTV, v eni zelo znani RTV seriji nastopal, zdaj sem pozdravil, kako se je rekla. In on mi je prinesel dva, tri različne izvode scenarija, da sem sploh videl, aha, tak se to piše, aha, in pol ni bil neki problem. Je pa dejstvo to, da nekak na takem načinu delal, kot ga delam jaz, ne, to meni, da je to neka lokalna hobi, bolj kot ne produkcija, ker ne živim pač od tega, ne, je še bolj pomembno, da je zgodba stoji, ne. Gledalec bo oprostil, mogoče kakšen premik kamere, ali pa kakšen slabši zvok, šum pri kakšnem delu filma, bo lažje oprostil, kot pa slabo zastavljeno zgodbo. In tukaj sem si pa mislil, tukaj pa moram biti najboljši, ne. To je tem, da zgodba nima luken, da je to neka čustvena. Nikoli se nisem želel tudi žanrsko opredeljevati, ne, da bi zdaj samo ali akcijski film, ali grozljivka, ali neke. Moji filmi vsi do zdaj so imeli komponente večjih žanrov, to pomeni malo komedija, malo joča, malo akcije, malo napetosti, ne, predvsem in tega neka tudi tale skrivnostnost filmu, ne, z nekimi liki takšnimi, ki v realnem svetu ne morejo obstajati, s tem se skoraj vsakem filmu poigravam, ne, z nekimi, z tem, kar rekel, tudi magičnim nadrealizmom. Ja, najpomembneje je, da iz gledalca izvabiš smeh in jok, pa mislim, da je jok izvabi teže kot smeh, ne. In tukaj se mi zdi, da sem močen, no, to mi je uspelo. No. Ja, ja se strinjam s tabo res, ko sem gledal prvič film v kino, sem ga prvič gledal takrat, ko je bila premiera v Mariboxu, v Mariboru. Moram priznati, da je za razliko od večine filmov slovenskih v zadnjih letih, ki so bili narejeni brez neke konkretne, bom rekel, neke zgodbe, s katero se lahko povežeš, ne, sploh z tem karakterem na začetku, ker se res pojavilo v vsaki slovenski vasi, smo imeli kak tak karakter, ki ga vsi poznamo, ne, in se mi zdi, da sistem res zadeval eno tako moralno, etično noto, ki je res primankuje dan danes in zato film tudi se mi zdi nekak evergreen, bi lahko rekel. Ne, ker so ta obdobja nekak se ne končajo, ne, za malega človeka. In se mi zdi, da si res dobro končno postavil nekoga v luč, kjer se lahko najde večina ljudi dan danes že, se mi zdi, no. Tu ste imeli en napis, ful dober, pred leti na vrati, gor, zdaj sem malo pozabil, ampak na teme govoril tudi, ne. Jaz sem pač pedagog, učitelj zgodovine in sociologije in se mi zdi, da take teme vedno treba poudarjati, če posebej pa v teh časih neumnih, ker jih zdaj živimo, yeah, in tega ni nikoli preveč. Definitivno. Na izi je posnet nekaj, pač neko simple zgodbo z smehom, z polno pačenja. Ja, z napolnagimi puncami not, ne, teže pa je, pač tako sem že prej rekel, izvabiti moče tudi kako solzo. Iz gledalca moram reči, da tu sem vedno velik poudarek, da vam dajem na glasbo filmsko. Tukaj, pa to pomoče zato, ker sem pač ljubiteljski glasbenik že več kot 30 let in nekak se mi zdi, da glasba lahko ful poudari neko čustveno sceno. Ali je to smešna, še bolj pa, če je to neka žalostna scena in Slovenci imamo toliko čudovite glasbe.
od etno glasbe do rock glasbe, do tudi kakšne drugega žanra glasbenega, da mi je to vedno veliko užitek, ko zbiram. V bistvu sem za Oto je ena pa dva napisal scenarij na, na eno 10 komadov, ki sem se jih že vnaprej izbral, ker bojo notri filmu in sem pol zgodbo na to opisal. Aha, ja, to sem je tudi moja veliko srečo, da vsi glasbeniki, velika večina do zdaj, no, so z velikim veseljem svojo glasbo odstopili za film brez honorarja in tu govorimo o Vladu Kreslinu, ne vem, avtomobilih, Alo stari, Happy Olmi Gvizel, imamo kar celo paleto domačih glasbenikov. Res sem, domačih, ja. Ja, tak da, na to hočem tudi dati povdarek, da je to pomurska, štajerska glasba, no, pa tudi z drugih delov Slovenije, ampak nekak želim tudi pokazati, da imamo moče kakve glasbene izvajalce, ki širša Slovenija ne pozna, kot je recimo kantautor Tadej Vesenjak, uh-huh. Je pa ene najboljših, ne, slovenskih kantautorov, ja, svoje generacije, tak da, se mi zdi, muzika je saj toliko pomembna kot sama zgodba in video v mojih filmih in to to. Odlično se mi zdi, to, kaj si zdaj povedal, ne? Mi imamo obojni problem, in filmska in glasbena industrija v Sloveniji je nekak postavljena na, na rob pa sama za sebe in imamo odlične glasbenike, vsako leto naj spomnim, da glasbene šole producirajo generacije novih glasbenikov, ki torej mi imamo dejansko šolane glasbenike, medtem ko poslušamo neke pop pevce, ki so narejeni bolj kot ne po enem štancanju, tem produkcijskem. Tako, ne? Pa ki pol izvajajo to na playback. In, ne, in, to. In film je tisti, ki lahko zbere pa naredi tudi glasbenika v to, kaj si zasluži. Ne? No, zdaj, ko si izpostavil glasbo, Vasja, jaz sem se zavzel tudi filmu, ne samo glasbo, ampak tudi sami zvoki, ki so v filmu, v nekaterih scenah, sem si predstavljal, kot da sem v eni risanki. Tak, prišel mogoče malo tisti stari aspekt filmov naprej, to mi je bilo ful všeč. No. Ja, nekak sem na celotno audio komponento v nekem filmu je pač treba gledati kot na enako vredno kot video, ne, in tukaj tudi sem se kar nekaj naučil, zdaj, če bi gledal audio pri mojih filmih izpred 10 let, ne, bi zdaj šel vredno to popravljati, pa bi mesec dni bom popravljal, ampak tak je to, ja, sploh je glasba in zvok, imam tudi veliko srečo, da imam dobrega prijatelja iz sosednjih Rajenec, Valterja Klemenčiča, ki je odličen pianist in v bistvu multiglasbenik, igra na vse, ne, da mi je tudi njegovo glasbo avtorsko odstopil za oba dela filma in jasno, da z takšnimi ljudmi bom sodeloval do konca življenja, ne, kot je Walter, Walter resnično mega glasbenik. Tudi tu je moj privilegij, da imam pol, da ne rabim, ne vem, zakupovati tako glasbe je na spletu, ne, nekaj komadov sem zakupil, ampak velika večina pa je pač posneta in avtorska glasba tega mojega prijatelja Walterja. No, v drugem delu pa sem celo šel tak daleč, da smo pripeljali najboljšega cimbalista slovenskega, Andija Sobočana z Murske Sobote, pa samo Budno na violini, bravo, pa Luko Čavničarja na kontrabasu in Walterja na harmoniki, da smo v Gornji Radgoni v studiju direkt posneli filmsko glasbo. Takrat sem imel željo, da posnajemo Belo nedeljo, ne, za katero avtorsko priče začneš plačati, ne, to je stari mađarski, taki suicidal komad, ja, ne. Ja, ja. Pa še 2-3 naše slovenske, Nede mi več rasla, prekmurske svea in tak naprej, pol pa se neko dečko, zdaj pa tak, rabim akcijsko podlago, rabim eno tako melanholično podlago, rabim skrivnost, špilajte. In so bluzili 15-20 minut vsako zanimivo komponento po sebe in pol je prišlo čuda stvari ven in tistega sem 70% porabil. V zanimivo drugem delu tudi, veš, recimo kontrabasist mi je eno sceno, mislim, en del igral na lok, aha, drugo tak na prste, tretjo v nekaj drugem stilu, čist je bluzi, čist po svoje si izmišljeval sproti impro, ne, melodije in pol sem lahko čuda, na čuda scen sem lahko to v zadju dal, ne. Dejansko ti še bo mogoče za kaki drugi film prav prišlo, ne? Ja, itak, seveda. Pa še bomo ponovili vaje tudi za drugi del. Ja, ni copy-pastanja, ne? Tako pri marsikirem audio-video proizvodu dan danes, ampak dejansko ste delali avtorsko in ste umetnost je bila v nastajanju, ne? Samo moraš vedeti, tu sem imel posla z takimi ekstremno talentiranimi glasbeniki, ki
To smo ruknili v 3 urah. Zdaj pa nekaj zanimljivo. Andi Sobočan pride za cimbale, ne, in mu rečeš, Andi, daj mi malo to, daj mi ovo. On se znači, ok. Čekaj, čekaj. Tretji in pol, 15 minut, to odšpila vse, ne. Ki je zdaj AI? To, ki je zdaj AI, ja. Ne? Zdaj, ja. Maš to, ne radiš AI. O, se do tega še mu pa prišli, ne, to pa je. No, zdaj me pa zanima nekaj, gledaj, ti si zdaj v dvojki, ne, kar več, kar dosti več znanih imen povabo, oziroma so se odzvali. Zdaj pa me zanima, je to pokazatelj uspeha Oto ena? Verjetno je tudi pomembno to, da je Oto ena kvaliteten, bom rekel temu, za takšne razmere, v kjer jih snemamo, kvaliteten filmski izdelek. Ludvika sem imel že v prvem delu, ne? Ludvika Bagarja, uh-huh. znanega slovenska prekmurca, igralca. Ja, ja, ja. Bad guy. Tako da njega tak ni bilo treba dosti prepričovati. Ludvik je nekak postal moj dober prijatelj tudi po vsem teh naših snemalnih seansah. In pol, ker se je prvi del končal na morju, ne? Oto živi na koncu prvi dela na morju, sem rabil primorski lik. Ne. Zdaj, da jaz, kjer ga moja rad Gončana učim primorsko, to bo trajalo pol leta. Ne. In nekak sem vedno bil zaljubljen v Gojmirja Lešnjaka Gojca, še kot otrok iz oddaje Periskop, pa muzika je to in tak naprej. In sem se en dan opogumil, 3 mesece sem jo že imel napisan, pa nisem upal poslati, ne, send stisnit, ne. In pol sem enkrat to naredil in poslal sem tudi link za prvi del. In čez 5 dni smo bili že pri Gojcu na Krasu in smo že snemali. Ne? Gojce je drugi dan me poklical, rekel, 2-krat sem gledal, joka sem kot mali otrok, res. Z velikim veseljem. Da sem tja, ne. Tak da v bistvu on filma ni poznal odprej. Ne, mi se sploh nismo poznali. On si je dejansko prebral mail, kliknul, pogledal film 2-krat, si rekel. Tako, in čez 5 dni ti smo bili že v njemu. Ne? Oh my tak, da, to je bila sreča. Lepa potrditev. Mislim, ne, to so tote zgodbe, ne, ko nekaj delaš z srcem, pa enostavno ja, slediš. Mislim, moraš verjeti v to, da bo moče pa pozitivna odgovor. Ne. Zgleda pomankanje scenarijev, zgodb, ne, industrijskega filma. Ja. Torej, dejansko nekih pravih. Ja, pri nas je to en taki zaključeni krok. Se meni zdi, da ne vem, če se prijaviš na kakšen resen razpis filmski, slovenski, prvo ocenjujejo, kakšno izobrazbo imaš, zdaj, če nimaš filmske izobrazbe, to se je že kar nekaj točk manj. Pol druga stvar je renome režiserja, scenarista, zdaj jaz si zelo težko naredim renome, če vrtim filme samo v Pomurju pa Slovenskih Goricah. To je res. Pa do Maribora, ne? In pol seveda je to zelo težko, bom rekel, upati na to, da ti bo nešče nekaj financiral, pa pol boš ti začel snemati. Ne? Jaz pa nisem nekaj človek, ne? Jaz sem pa šel s kamerami ven, zdaj zadnja 2 filma snemam z 2 fotoaparatama Sony, A7S 2 pa 3, tako da to ni neka draga roba, mislim, je to par 1000 evrov pa objektive, uh-huh. pa tako zanim, ampak niti bližno pa to ni tako draga oprema, kot jo imajo pri snemanju kakšnega slovenskega blockbusterja, ne? Se ti mogoče odpira možnost, da glede na to, da so se igralci odzvali, ne? Oziroma znane slovenska imena odzvala in želijo igrati v tvojem filmu, pa čeprav razumem, so se odpovedala honorarjo celo? Ja, mislim, tukaj bom rekel tako presno še povedati, da kak sem pa Vladeka dobil, Vlada Kreslina, se ja, kulturno dediščino na 2 nogah, tvoj sosed boš rekel, da je. Ne, ni, ne, Vlada je z Beltine zrače doma. Z Vladom smo se pa spoznala leta 2015, ko enkrat tak zelo ponori, ima en moj prijatelj Tomi Sluga, ki je takrat za knjižnice zalagal s knjigami, z DVD in tudi z nekim z avtorskim pravicami delal. Enkrat moj film, Oni kolesarji te mi je dal na DVD-u in Vlado je takrat dejal, da bi rad tegale rad Gončana imel za, da mu videl spod posname, za YouTube, ne za televizijo. Ne. In pol nekak smo čez kakvi teren dni že sedeli tam pri Gularju, takrat če je Gular imel pri Varnom Radgone, z Vlarekom jaz sem tako se, petlal, ne, nisem vel, kaj ne rečem, ne, pa tako naprej, ne, imaš neko straho spoštovanje do takega umetnika, ne. In Vlajk je pa zelo spričan človek, ne, smo takoj prebili ta let in pol sem se potrudil, pa sem naredil 20 malih dni za video spot, ne. In tisti video spot je pol bil kar, mislim, da več kot 10 tednov, med prvimi 3 na RTV v tem videotraku. Wow. In pol sem s tem kak probal Vladeka upa vprašati, če bi mi za film Oto pa dal 2-3 komare takrat, ne. Preko ni problem, gled, ne. In nekak smo, zdaj pa za drugi del pa sem ga pol vprašal, Vlada, lahko spet, preko, ja, ni problema, lahko, znameš, ok, zakaj, kjera scena bo na, kjera pesem, to se nekaj to pa to.
Da je tudi rekel, ker je meni najlepši pesem njegova. Ne. In pol sem ga nekako še imel pogum vprašati, sem nevlado, kaj pa če bi se ti pojavil še malo filmu, tako malo, ne dosti. Ne. Pa bi jaz pol en lik direkt za tebe napisal, to je pol lik Murskega moža. Ne. Mm-hmm. To je pa, no in Vlado je takrat ja, pa okej, okay, ajde, naj bo. Že dolgo ne sem filmi špila. Res, ja. Evo in moram povedati, da je pol... Smo to izvedli, Vlado je trikrat prišel na snemanje. Svetovno. Moram povedati, da sem zelo vesel, da takšni umetniki podpirajo radgonski film in pomorski film, tudi lahko rečem na taki način, da, da pridejo in se odzovejo in da tu pol ni nekih pregovarjanj z menedžeri pa v nekih cifrah, pa to moram reči, da sem zelo veliko srečo, ampak enostavno sem bo tudi tako razložil, ne. Tale moji filmi so ne vam rekel, glih no budget, ampak tak, ne, ko posnameš film za štiričtevilčno cifro, ne, in ga snemaš 2,5 leta, to je tak že kar uspeh, no. Ja, to je izjemni uspeh, se zato bi jaz tu mogoče malo nazaj prevrtel, da nismo zdaj kar pri velikih imenih, kot je Gojc pa Kreslin, ampak mene bolj zanima, ko si Oto Enko sestavljal, pa takrat izbiral akterje, kako si sploh prišel do te zasedbe? No? Ker večinoma, koliko sem se načital, so to prijatelji, znanci ja, iz, itak sem, iz Radgone. Ja. Mislim, to so vse moji, bom rekel temu, prvoborci filmske. Ne? smo začeli tam nekje 2010 skupaj. Ne? Juri ne, je moj zelo dober prijatelj, Husar, ki je skoraj vseh filmih igra glavno vlogo, enako isto, ki igra Ota. Ne? Tak da... Vsi, ki sodelujejo in niso znani igralci, torej Radgončani so, pa mojega tudi okoličani, so bolj kot ne moji prijatelji. Ne? Tukaj se nekako tako približno že vedel, ker je stavek, kdo ve, kak povedati, ne? Ker se pač tudi dosti družimo. Ne? Sem časih jih upozval, ne? Pa sem si pisal dol na telefon, tak, ne, Juri je povedal en vic, pa sem se povedal, to bo od filmu. Ne? Mm. Si ful doživeto ga povedal. Ne? Tako da, zelo dobro se poznamo, zelo dobro se poznamo po karakterih, poznamo se zelo dobro tudi po mimiki, po... Veš, ko nekoga pač 30 let poznaš, ga poznaš ga veš, kam vseh plati, kam ne, in pol dobro, zelo dosti lažje napisati neko vlogo za... Tako da si dejansko verjetno tipsko za njih ja, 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 ne, neke zadeve zapisal. Ja, rekel, tudi tako skoraj vsi špila sami sebe, ne, razen zdaj Otoja Istoka, ne, v zadnjih dveh delih, ko ne špila sami o sebe, ne. Uh-huh. Ker pač ni človek s posebnimi potrebami, ne, ampak ostali pa to dosti črpamo iz teh tudi šal iza šanka pa kakih pa so, lokalnih. Pa so imeli mogoče ti tvoji prijatelji kakve prej izkušnje v igranju, je mogoče kdo je igral na odru? Ne, v bistvu edini, ki je imel izkušnje z igranjem, že prej omenjen je samo Tuš, ne, on je malo starejši iz Radgone, samo je igral v tisti seriji pa razne preditve vodil, dosti krat se je pojavljal v takšnih drugačnih vlogah, gledaliških in filmskih, serijskih, drugi pa nismo imeli, bom rekel, nemo dobenih nekih resnejših izkušenj. Teda, če se lahko malo, mogoče Vasja Številk dotaknemo, nekaj si tako že sam povedal, da dejansko gre za nizko proračunske izdelke, kaj je zelo, zelo pohvale vredno. Koliko filmskih dni je to bilo za Oto 1? Ja, za Oto 1 je bilo 80 snemalnih dni, za Oto 2 pa mislim, da tam nekje 85 do 90 snemalnih dni. Tako da, enko smo izdelovali 2 leta, dvojko, 2,5 leta, dobro, malo je COVID tudi vzel, ker se nismo mogli gibati po državi, uh-huh. Ne, za voljo nekaterih neracionalnih odločitev takrat, ne. Ampak to je dosti več kot ima recimo neki slovenski režiser z izobrazbo AGRFT in z denarjem filmskega centra na voljo. Ne. Zdaj sem vi, ko sem v Ljubljani vrtel film, pa mi je, sem spoznal onega gospoda režiserja Janeza Burgerja, pa ko sem rekel 85 malo dni, je rekel, kaj si ti, norc, jo! Rekel, pri nas je 35 maksimalna meja, ne. Tako da tu imam tudi privilegij, no, da na taki način snemam filme. Ampak še enkrat bom povedal, zdaj, če bi čakal na finance, ne, pa pol ne bi nikoli nič posnel. Ne. Res je. In zdaj, če lahko komu svetujem, ki bi si želel kdaj snemati film, kot nek vrsten oddih, ne, nikoli ne čakati. Ne. Danes so že tudi telefoni tako dobri, da lahko prve filmske korake komod narediš z telefonom.
In čakati ne smeš, moraš iti na teren, ne. Moraš iti z glavo skozi zid, tu je včasih, da pač prije do nekega večjega uspeha, pa što rekel, bližnic ni, ne. Začne se vedno slabo, ne. Prvi film, slabo, o, ne. Za prvi film se spomnim, Opel Bekaret je tak nadrealističen na hipe, da tu včasih sam nisem vero, kaj sem želel povedati z nekimi scenami. In potem so imeli v Radgoni dvakrat razprodano se v našem starem kinu, ne. In potem se ljudje gledali med samo, ne, nič mi ni upal povedati, kaj pa zdaj to, kaj pa zdaj tudi konec. Kaj gledamo? Mene, ja, ne, tak pol, ne vem, tak čez... Ampak smo rasli gor, ne, sem vedno zdaj tako odkačeni, sme biti na sem film, sem si rekel, mora biti malo bolj razumljiv, vse skup, ne. Tako da, počasi se pride daleč, no, ni bližnic tu, delati moraš cel čas, ne. Ja, definitivno je, verjetno odrekanja bilo ogromno tukaj, ne. Bi rekel, da si mogel kar dosti stvari dati na stran, oziroma si jih želel verjetno dati na stran za ta projekt. Drugega hobija nimam, ne, kot to, včasih sem igral nogomet, pa muzika, pa to. Kdaj greš v nekaj takega, recimo kot je snemanje filma, moraš vedeti, da na 7-2 leti vse vsaki drugi vikend bo posvečen temu in tukaj moraš imeti seveda doma tudi porihtane odnose z partnerico, z otroci. Jaz imam izredno veliko srečo, da moja Blanka to resnično zelo altruistično podpira, da nikoli ni bilo vprašanje, če bom kam šel ob enih zjutraj v avto, ker je se luna pokazala, ali pa sneg začel iti, ne. Vedno sem imel podporo doma, ne. Ja, verjetno je bilo veliko odrekanja na tvoji strani, kakor tudi verjetno na strani vseh ostalih, ne. Seveda. Se ste to v neki prijateljski družbi, 85 dni ni mala številka, ne, pa zdravim predvidevam vsi službe, ne. Ja, kaj vam misliš. Družine, ne, vse ostalo, tako da, ja, uf, res pohvale vredno. Jaz mislim, da je tukaj tudi nekaj posebnega, kaj se tiče Radgone, ker tam že leta in leta opazujemo na vsake toliko, da imate tam res, res dobre projekte, ne, ne samo bendi, ampak tudi zdaj filmi, tudi predavanja, ni vaš kulturni, mladinski kulturni center, se mi zdi, da je včasih bolj poln kot pri nas v Mariboru, ko je daleč več ljudi. No, nekaj tako Radgončani smo vedno nekako malo upornike glumili moče zelo tega, ker sem poleg meja doma, ne, vedno smo rad bili tako neodvisni, vedno je tudi neka mladinska kultura, bom rekel tema, ali pa subkultura, je zelo lepo laufala pri nas, nikoli ni bil problem. Še enkrat bom nebija, da celotna ekipa filmska moja, to so moji prijatelji, veliko sem zahteval od njih na snemanjih, moram pa povedati, da do nekega odprtega konflikta, neke resnejše, mislim, sploh do kreganja, moram tako reči, nikoli ni prišlo. Ne. So black včasih, te kakšne, ko smo resnično dva dni že na soncu snemali, pa je recimo kdo rekel, tak je bil primer Istok, ne, ko je resnično mogel ful da se potrepeti, da je ota odžpilal, ne, in bi mogel tam v, kaj je tisti, poleg Seče, oni zalivče, ko imajo čovne postavljene, Jernejo kanal, tako, ne, tam bi mogel v vodo noc skočiti, ne, jaz sem seveda prej, smo šla jaz pa Niko, direktor fotografije, pri drugem delu Otoja, smo šla prvo z nogami vse prečekirati, tisto blato, če ni kakva flaša dol ali pa kakva palca, kje, veš, se nikoli ne veš, ne. Ampak je nastavljalo tako vroče, isto, ki je rekel, jaz tu danes ne noter skočil. Kaj vam zdaj? Jasno, da skregali se, zvoli tega, nejamo, ne na zadnji smo si, prosto volno na takih snemanjih, ne. Jaz sem rekel, zame, dajte 10 minut. In sem šel tam v eno senco, sem se postavil pa z telefon, trt, in sem spremenil scenarij, da je bolj skočil notri, Jure Wolf, ki je igral onega Dolfija, od strica, onega sina, to je od Jure, drugače je moja družina, on je od moje, od Blankine sestre, mož. In Jure, sem rekel, Jure, ti bi skočil not, prek sve, ne? Evo, sem rekel, teš pa ti skočil rešiti ovega not, pa isto tiš pa zunaj počakal, pa špol ga samo vun potegnil, pa smo rešili to v 10 minutah, ne? Tako da, vse se da, če se dobro poznaš, pa potrpljanje moraš imeti, pa nikoli nisem želel biti neki avtoritativen, bom rekel tam temu režiser, ko bi rekel svojim, ne vem, zdaj pa to moreš, če pa ne, pa to, pa to nikoli ni šlo na tako bazo, ker moramo obdržati naša prijatelja, so bi se snemali, zato, ker smo prijatelji, ne. Ja. Zdaj, če bom jaz zdaj postal takšen, da bom šel preko vseh trupel, pol več najmanj, prijatelji, pol jaz niti več najmanj smisla snemati, ne. Ja. Tako, ne. Mora to združevati, ne pa razdvojevati, to je sigurno. Tako, ne. Ja, tak je, ne, če si scenograf, pa montažer, pa vse sam, pol lahko vse spremeniš lepo, ne, lušno.
Ja, to je, mislim, moja nič, da imam velika, dosti privilegije. Velika prednost, ja. Ej, pa če se vrnemo, jer naj mogoče še malo na statistike. Hotla smo te vprašati glede ogledanosti tvojega filma. Ti si poskrbel na začetku za Oto 1, torej ni bilo vprašanje. Jaz sem videl, da je bilo 80 projekcij filma. Ne? Ja, mislim, da smo Oto 1, zdaj mislim, da ima že več kot 100 projekcij. Prvi del, ki še ga zdaj tu pa tam kje vrtimo tudi, ne? Prvi del, dvojka pa mislim, da je tam okrog cifra nekje okrog med 50 pa 60 zaenkrat. Ne? Pa prva projekcija je bila v Radgoni. V Radgoni. Tega je bilo večina projekcij razprodanih. Ne? V Radgoni smo prvi del razprodali, mislim, da 15-16 krat, tako da je samo 3000 ljudi videlo film v kino v Gornji Radgone. Wow. Prvi del Otoja, zdaj, če gledamo to, ko ima občina 8500 prebivalcev, se mi zdi, da je to kar velika cifra. Izjemna številka. Ja, pa to je bilo tudi nagrado? Ali je bilo... Tudi nagrado, pa v kinu, pa na stadionu, pa v skoraj vseh placih, kjer so možne, smo nam, vrteli. Nam razloži nekaj, recimo za nekoga, ki pač recimo, ajde, snema amaterski film, ima željo, da bi se ta film pokazal. Kako pot si upravo, da si dobil 80 projekcij na tolikih različnih lokacijah? To pomeni, da si vsako lokacijo posebej kontaktiral, ti organiziral? Ja, bistvo sem se klical sam, ja. Dobro, pol, nekateri so pišeni na kako projekcijo, pa so me sami klicali, ej, mi v Svet Trojice bi tudi radi vrteli, ne? Ja, to se kasneje. Torej, dosti potem... se jih je pol tak zraven, bom rekel temu, prikotalo projekcij, sem je zelo vesel. Ampak drugače pa je bilo kar presenečenje. Prejšnji moj film je torej Opel B kadet, Kolesari ste mi pa kolega, to so bili v Radgoni hite, ne? Torej večkrat smo napolnili kino, pa moče še na festivalu, Grosanem festivalu Ljutomera, pa to bilo to. Zdaj z Oto pa je bilo tako, da smo prvih 20 krat vrteli samo v Radgoni, pol pa so vsi drugi želeli še to metne. In tukaj je nekak mleko šlo čez... čez pisker, ne, se prililo in pol se je polivalo kar eno leto prek, no. Torej ste bili za eno leto ste hodili po projekcijah. Ja, pa vrteli smo, veš kje se, po gasijskih domovih, po raznih stenah, v kinih, po razno raznih takšnih in drugačnih prostorih za vrtenje notri in zunaj. Recimo v Trojici smo vrteli prvi del Ota na enem bregu, ne, 450 volka koce so si prinesli. Mislim, to so take res čudovite zgodbe, ko zdaj, ko nazaj razmišljam, mislim, pa to je nemoče. Ne. Imeli smo, enko je imela, mislim, da več kot 10 projekcij, na kjer je prišlo več kot 450 ljudi. Naenkrat, ne. Mora. Tak, da, kaj nam to pove, ha? Kaj nam to pove? Ja. Tako da se ti je trud vsekakor povrnil. Zihar se povrnil. Pa človeško je, ne, mislim, že sama zgodba, pa kako Vasja ustvarja, to je čisto, bom rekel, od našega malega, vsakodnevnega človeka. Ne, in jaz mislim, da se lahko marsikdo poistoveti s tvojim delom in pa z samim izdelkom. Mi smo kot cirkus, veš, to, zdaj imam svoje platno, projektor, ozvočenje, v bistvu, če si kdo zmisli v dupleku, mi pa bi vrteli tja film, ne rabi nič drugega. Ko je eno nivo. Par gasijskih klopi, evo, pa to to, ne. Tako. Ta, da. Ampak dobro, zdaj Oto je, bom rekel, bil eden tvojih bolj prepoznavnih proizvodov, ampak zgodba je šla naprej in pa tudi predtem je bilo že nekaj, koliko sem jaz zasledil, 5 celovečernih filmov, pa 14 kratkih. Ja, nekje tukaj, ja, mislim, da. Plus, minus, ena. Z kratkih filmov, to je bilo bolj v začetni fazi mojega ustvarjanja, takrat sem polno tega snemali, verjetno vsaki dva tedna kakšnega. Ne. Med najbolj znanimi je Mejni prehod, tukaj sem pokril zgodbo, izmišljeno zgodbo preprodaje orožja, tam v začetku 90-ih, ne, je tudi še taka, bom rekel, malo tančica skrivnosti na teh dogodkih. No, moče film, ki pa je dobil tudi nagrado, no, na Grosem filmskem festivalu, z najboljši kratki film posnet v manj kot 42 urah. To je pa bil Samaritan, ki govori o županu, ne, ki nekako je po noči pa kanibal in se prehranjuje z lokalnimi klošarji, ne. Tako je tak, predvsej bonalna zgodba. Problematiko rešuje po noči. Tudi ni za otroke, ampak ja. Ja, to je pa Grosman, no? Grosman festival za tisti, ki pa ne poznajo Grosman festivala, tako, no, pa je v Ljutomero že koliko let poteka Grosman festival? Zdaj je bila 20. izvedba, moram povedati, da če ne je bilo Grosmana festivala, bi tudi verjetno težko, da bi
dlje časa strajal v snemanju filmov, ker tam to so moji prijatelji, ki vodijo ta festival. Ne? Ja. Smo skupaj tudi v šolo hodili, bil tu na gimnazijo in nekako sem vedno dobil priložnost z vsakim filmom. Tudi s prvim, da smo ga predstavili na mednarodni sceni v Ljutomeru. Ne? Kar se tega tiče, pa dokler bom živel, bom filmsko ustvarjal. Zdaj, zadnje leto dve sem si sicer malo vzel pauze. Zdaj malo bolj v glasbi smo, zadnje leto dve malo z bendom špilamo, z decom imamo tudi tri hčerke, imam pa. Zdaj že ona igra v tvojih filmih, ne? Igra v filmih, pa zdaj že imamo neke vrste band skupaj z malimi, ne? Ena je bobnarka, ena je violinistka, ena poje. Imate kakšen YouTube kanal ali pa kaj zdaj lahko poveš? Ne, zem, Ela najstarejša mi vedno govori, a ti Instagram, to se zdaj enkrat bom to se njej predavka. Bomo to malo še to izdali, še to meni, ampak ne, filme pa definitivno. Drugo leto bom šel v novi projekt, zdaj kdaj bo fertik, verjetno čez dve leti, ne? Ja, ja. Čez 85 dni. Že imaš napisan scenarij, ali kaj? Pa malo eno 5-6 let že eno zgodbo, eno tako komedijo v bistvu, ki bo malo tudi autobiografska, malo sem smejali sami k sebe, šlo pa se v tem, kak dva kolega hočeta posneti film, pa nemate pojma, ne? Aha. Ne, nisi zdaj tega rekel. Raži igralce. Preden si prišel v studio, Vasja, smo se z Bokijem ravno to pogovarjala. Je rekel Boki, Vasja je taki lik, če bi že samo film posneli o temu, kako on film dela, bi bil ful dober film. No, tomu naredili prihodnosti. Tako, to še prije, ja. Tako da, jo, okej, okay. Dobro, imaš intuicijo, Boki. Daj povenem, Vasja, še za, kaka pa bila zgodba z tem slovenskim filmskim festivalom, na katerega se je Oto tudi prijavila enka in dvojka? Ja, no, moram povedati, da moj prvi film, ki je bil uvrščen na festival slovenskega filma, je bil že Kolesari v temi 2012 v netekmovalni program. Takrat mi je, takrat mislim, bila direktorica filmskega festivala, gospa Jelka Strgel, mi je rekla, Rošnik, imate za drek zvok, ne? Slika tudi neke baš ni, ne? Ampak zgodba pa tako stoji, da smo se letos točeno na priložnost in takrat se mi, nam se je zmešalo skoraj. Mi smo šli v sredo že na festival, ne? To je bila v septembru nekje 2012, pa se je film vrtel komaj v nedeljo, ne? Polje, čez dve leti se je uvrstil na festival tudi film Kolega, ki je v bistvu predzgodba Kolesara temi. No, Otoja sem potem 2018 poslal, pa ni bil spred. So ti navedli razloge, zakaj ne? Ja, so navedli razloge, zdaj točno se več ne spomnim, ampak ne, tako je bilo to zamotano v neki celofan. Uh-huh. No in potem dva filma, mislim, da so tisto leto samo zavrnili od 22. In tisto me je tako malo, bom rekel, razjezilo. Prizadelo tudi. Mislim, ja, pa sem napisal lepo te gospe en takšen mail, resen, nežaljiv, ampak argumentiran, da smo tudi mi gverilci del slovenskega filma, pa da ne obremenjujemo slovenskega filmskega budžeta, radi bi se samo predstavili na festivalu v netekmovalnem programu in lepo. Potem naslednjo leto poslal film pod imenom namesto Oto gre na morje. Bil pa je isti film, ne? Ja, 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 ja. In pol mi je gospa Strgelova sporočila oziroma preko maila je to bilo, da z velikim veseljem sporočila, da je Oto sprejet v netekmovalnem programu. No, pol smo imeli tisto soboto 250 folka Portorožo v Droga Kolinski tukaj na tem prizorišču. Kako si bil en najbolj gledanih filmov festivala. Kako si doživel ti odziv od publike? Si bil na prvi premierni pač projekciji? Ja, super, bil odličen. Bili so tudi nekateri težko kategorniki filmski, slovenski tam. Naprimer Miran Zupanič, ne, ki je predstavnik oddelka za režijo. Sem jaz takrat bil. To ne, še 3 ure po filmu smo debatirali, ne. Samo moraš pet, mi smo kot cirkus tja prišli, avtobus, narezki, pijača, to je bilo tam za 150 ljudi, vsega za dosti, ne. Pa se, kak je občutek sedeti v kino, pa gledati svoj film, pa opazovati odzive od take, sploh profesionalne publike, tudi vmes. Super, mislim, tako imaš skoraj solzno oko cel čas, ne, si misliš, kaj snor gleda, ne. Kaj mi je uspela, odziva, kaj mi je uspela, ne. Veš, pa res, da te odzive, ne, gledam pri vseh mojih filmih, že tako daleko skoraj že dirigiram, točno vem, kje se bo smejali, kje ne, pol kjera publika se pri eni sceni ne smeji, pa se joče tam, kjer se drugi niso, ne, to je zanimivo pogledati, ne. Drugače pa tudi Oto 2 sem lani poslal na festival slovenskega filma, pa
zopet se je zgodba ponovila. No. Uh-huh. Oto dva lani ni bil spred na festival, argumentacija je bila, da imajo nažalost pa letos tisto leto prednost filmi, ki so v slovenskem nacionalnem programu. Ne. Pa nekak me to niti več, tak bom rekel, ne prizadene, tako da tokrat nisem menega maila pisal, sem rekel, bo jaz to malo še skrajšal, pa smo letos spet poslali, tako da zdaj čakamo na odgovor, moče bo pa letos Oto 2 spred, zdaj pa sem spremljil naslov iz Oto 2 v Oto in Murski mož v klepaju Oto 2, ne, tako da je bistvo. Tako da bo verjetno oni rabijo malo daljši naslov, ja, koliko sklepa. Ali pa tu in eno, gled, ne vem, pa tako daleč. Kdaj bi potem načeloma ga bilo, če ga spremejo, seveda možno videti, kdaj je festival zdaj, letos? Mislim, da je konec oktobra, ampak ne bi zarad špekuliral bomo o tem, videli, če bo bomo ne bo, rega, bomo videli, ja. Pritiske delamo, če ja, bo, če ne bo, ne bo, če ne bo, bomo pa kje doma zavrteli za 300-400 folga, to še enkrat pa to, to ne. Tako. Ja, pridemo, da, vsekako, da. Kjerkoli se bo zasukalo, bomo prišli. Zdaj si povejo, Vasja, kaki so bili odzivi od same publike, od projekcij na gradovih, na kinih v Radgoni, Trojici, Portorožo. Mene pa zanima, kako so bili pa kaj odzivi slovenske filmske scene, pa morda drugih akademskih igralcev pa delavcev. Si imel kaj stika, so ti oni dali kakje konstruktivne kritike? Enkrat sem srečal Jureta Ivanušiča, takrat sem vrtel film Oto ena v Benediktu, za mojim filmom pa se je vrtel še Juretov film, ta Lisica, ali kaj je tisto bilo? To se pa ne znam. Pohorske lisice, nekaj tajega. Aha, ja, zelo vem. Tak zelo, zelo pozitivno kritiko mi je dal takrat Jure. Moram reči tudi, da imam privilegij, no, da je se recimo Marcel Štefančič za vse moje filme dal, moram reči, super kritiko. No. Tako da zdaj, dva tedna imam že sestavljen mail za njega, da še mu Oto 2 pošljem, pa še nisem stisnil send. Ne. Na studio City še mogo iti. Ja, skratka, moram vedeti, da so bolj kot ne bile zelo pozitivne kritike. Predvsem zato, ker ti ljudje vejo, kaj je to narediti film, pa je to skoraj zelo težko jim verjeti, da to nekdo v Radgoni delamo na taki način. Ne. Da tu ni nekih koloristov po sebe, da ni, ne vem, asistenta režije, da ni, mislim, da večino teh stvari, ki jih pri profi filmu dela 30 ljudi, pri nas delamo 2-3. Pomembno je povedati tudi recimo za primerjavo, da bojo naši poslušalke in poslušalci vedeli, koliko pa približno taki filmi stanejo zdaj na slovenskem filmskem skladu, ne, podeljujejo sredstva, ko so tu nekje, koliko smo rekli, med 300-400 tisoč evrov je najmanj. Pa tja, mislim, dedek gre na jug, mislim, da je bilo 800 milijon budžeta, ja. Pa 35 snemalnih dni. Ja, to so za mene zelo velike cifre, no, mislim. ampak ja, je pa velika razlika, ne, recimo tu pri mojih filmih moraš dve ničli zed stran, ne. Recimo, če povprečen slovenski film dobi 500 tisoč evrov, ne, pol, zdaj, zadnji Oto je prišel tam nekje okrog 9000 evrov, ne? Torej stroški snemanja produkcije. Mm. To smo tisto, kaj se dogajalo pol potem, ko smo razprodajali. Ne? Oto enka pa je bil posnet še za pol manj denarja, to pomeni za bližno slabih 5000 evrov. Ne? Kar pomeni, da ja, no, mislim, zdaj smo na takih cifrah, ki v bistvu postavljajo celo industrijo pod vprašaj. Po eni strani je definitivno res, kaj si ti povedal, da so poklici, ti resni poklici, ki si zaslužijo vso socialno varnost in vse, kaj spada zraven pri nekem normalnem poklicu ali redni službi, ne, kakorkoli že. Po drugi strani pa je spet vprašanje, koliko se nameni za kaj. Torej, ja, glej, ne vem, jaz tudi prav ne razumem, zakaj so take cifre, ampak očitno imajo to zale neko matematiko, ne. Čeprav, mislim, zdaj, da bi meni dal nešče jutri pol milijona evrov za snemanje filma, puh, ne. Plus tega, da gledamo zdaj, da profesionalni slovenski igralci čeprav pridejo... Ja, tudi proti počilo, jasno, pol bi se šli to, ne. Gre se za zgodbo, ne, potem koliko pa zgodba vredna? Ja, jaz mislim, da... Scenarij? Je scenarij 400 tisoč evrov vreden? Mogoče, ja, ne vem. Te veš, ne. Mislim, jaz bi rekel iz moje gledanje Oto 1, če
se probam živeti v normalnega gledalca, ki ne pozna ozadja, pa ne pozna Vasje, pa ne pozna, da je ta film bil posnet, tako si rekel, za manj kot 5000 evrov. Jaz mislim, da definitivno ne bi tega občutka dobil skozi gledanje filma. Jaz mislim, da film, tako kot je posnet, sam zvok, kamera, slika, luč, jaz se za te stvari zavzamem in sem videl, koliko dela je tu bilo noter danega in je zelo, zelo profesionalno izpadlo. Tako da jaz mislim, da v očeh normalnega gledalca sploh ne prije to naprej, da je to s takim malim budžetom narejeno. Je pa res, da pa mogoče bi pa bilo zanimivo vedeti, na kako številko pridemo, če bi se štel vse ure, pa jih pomnožil z tisto postavko urno, ki je primerna za ta poklic. Ja. Zdaj, kakaj postavka, ne vem, ne, ampak kaka? Ure pa bližno lahko povem tak, vem, da za enko sem se nekaj računal, samo mojih ur je bilo bližno 2000, malo več kot 2000. Ne. Kaj še le vse razmišljanje pred in po samem pa vsi ostali, organiziranju ne? Dela. Ne? Tako, tak da, mislim, tu je, zdaj, če bi šteli ure, ne, te tak ne nikoli spet bilo do menega filma. Možete že v štartu pač v minusu. Je pa res, da tak za izdelavo ene minute filma, to pomeni snemanje, pustimo zdaj pisane scenarije, če recimo to damo na stran, to pomeni snemanje, osnovna montaža, barvna korekcija, porihtanje audija, vse te stvari, ki treba, da pač eno minuto nekega izdelka nareš, jaz mislim, da bi to bilo 20 ur zagotovo na minuto filma. Ne? Ker to namreč to niti na enkrat narediš, ti zmontiraš, skateš neko sceno, ki jo posnameš je prvo dolga 3 minute, pol jo stokrat gledaš, je skrašaš na minuto pa pol. Ne? Pol jo na koncu je minuto 10 dolga, ne? In pol moreš barve porihtati, da bo podobne ali pa neki čustveni situaciji primerne glasbena podlaga, oblikovanje zvoka, dodajanje zvoka iz prvi del smo še snemali z diktafonom, ne? Drugi že z smenjenim mikrofonom, tako da to je kar neki proces, da to pol vse sinhroniziraš, porihtaš, da pol na koncu prije to izdelek. Imaš možnost tudi, glede na to, da ste zdaj dobili kar nekaj igralcev v zasedbo novih, imaš možnost tudi povabiti mogoče kakšne produkcijske skupine, ki jih je pa mladih vedno več v Sloveniji, snema recimo ekstremne športe, razne take videe športne in take zadeve. Mogoče kaj tu zanimivega za tebe? Imam nekak tak namen, da bi sam predal kamero, ne? Iz rok, prvi oto, prvega oto sem posnel 99,9% sam, ne? Z enim fotoaparatom, v drugem otu imam zdaj direktora fotografije, to je Niko Črepnjak, odličen mojster, tudi samo uk bolj kot ne, in sem sam bil na drugi kameri, tak da bi moče za naslednji projekt moče popolnoma sam predal kamero, pa se bolj posvetil režiji, ne? Tako. Pa nekem interakciji z igralci, kak nekaj zaigra, pa tak dalje, tak da tukaj, pa imamo neko mlado silo, tudi v Radgoni, ne znam, zdaj soseda, Jakeca, ki je bil moj učenec, k video kroško je hodil, pa zdaj snema video spote od Dejana Dogaja, za Midva je fotograf, pa tak dalje, tak da me že prešišal in nekako na njega pikiram, da je moče pri... Ja, vedno več mladih je, ki bi želeli tudi sodelovati, ne, ne dobijo priložnosti, tudi k nam 10 let že prihaja v studio različni mladi, od dijakov, študentov do tudi celo freelance mladih podjetnikov. Aha. Z različnimi idejami in talenti, tak da upam, da. Mladih ne smemo nikoli podcenjevati in v bistvu vse zato, kaj jaz delam zato, da bo moče enkrat nešče še boljše od mene. Ja. Ne? Tudi mojim včerkam eno govorim, da če bo te šlo kaj takšnega, ati vam bo vedno stal ob strani, ne? Ampak veste že, da je boljši od mene. Tako. Na koncu pa nima veze, kdo je boljši, kdo ni. V bistvu, strast moraš čutiti do tega dela in nekako to je tisto glavno, ne? Da imaš neko voljo, da se zgodbe rojevajo z dneva v dan, da pa veš, kaj je najbolj glavno. Da imaš cilj na koncu, da veš, da boš projekt dokončal, ne? Ja. Ker tu pa je dosti tudi takšnih primerov, da nešče gre v to, zdaj pa jaz tudi snemam film, pol pa se po 2-3 scenah to konča pa in moraš nekako vizualizirati. Jaz sem vedno račal eno leto že pred recimo premiero Otoja 2, sem šel sedeti na stadion pa sem si predstavljal, kako bo to polno čez eno leto.
pa kakšni bojo odzivi. Mislim, da neka vizualizacija mora biti. Mm-hmm. Ki ti je tudi potem motivacija. Ki je polna motivacija. Ne? In točno vem, kjera glasba bo na koncu filma, kjer bom, ne vem, kjer bo solza se potočila, kjer bo ljudje vstali. Nekako to naprej vizualiziram in pol se večinkrat res to pol to izgodilo. No? Vas, jaz bi še tu vprašal, prej si povedal malo, kako so se odzvali na festivalih, ko ste se z filmi prijavljali. Kako pa je bilo za kinematografi? Je tam drugačna pot, so bolj odprti, je težje priti zraven? Najprej moram povedati, da pač vse moje zadnje dva otoja, ne, smo vrteli v Pomurju pa v Slovenskih goricah, ne, ker imamo odlično publiko tudi, pa do Maribora sveda in Maribox je naše domače igrišče, bom temu rekel. Mm-hmm. Ob te priložnosti tudi sebe iskreno zahvaljujem Ksenije pa Stipe, tudi, da ste vedno dali priložnost, da so se moji filmi vrteli tukaj tudi na velikem platnu v Mariboxu. Drugam pa še niti nisem probal nekaj kit, ne, enkrat se neke povezave z Cineplex ali neke smo z, nekak še mogoče tudi zato, ker to vse delam sam, včasih malo volja pade, pa pol dva meseca te ne razmišljam, te smisla, kaj pa če bi zdaj ota spet nekaj vrteli, pa te malo spokličem, tako da parkrat je bilo tudi tak, da so zvrnili film, to tudi moram povedati v nekaterih mestih, ampak glej, gremo dalje, kaj zdaj. Mm. Glede na to, da še res ogromno ljudi ne pozna tvojega projekta, pa tudi to še niso gledali, bi zagotovo še kar nekaj projekcij verjetno razprodali. No? Ja, pa jaz upam, da še jih bomo za vse za dvojko še. Še parkrat. Ja, še dvojke nisem videl. Tudi jaz še čakam, da prijem dvojko gledati v kino. Jaz se veselim, no. Tako da upam, da bom na trailer sem si pogledal, tako da sem že malo na trnih. Sem videl, kam gre zgodba naprej, kam se razvije. Pa na dosti lokacijah ste snemali, koliko sem videl v traileru, ne? In na Primorskem, in v Radgani. Ja, tu sem se moče malo zafrknil. Mislim, zafrknil se, glej. Oto, ena, tako sem že prej rekel, zakonča na morju, ne? In pol smo, ker se večina filma se dogaja pol drugega dela na morju, ne, 13 krat smo šli na morje. In to najmanj z dvema avtoma, najmanj 8 ljudi. To smo šli običajno v soboto, v zelo zgodnih jutranjih urah. Da smo po 7-8 že bili tam, cel dan snemali, še pol nedelje snemali, pa še nazaj. Ne. In to se je zgodilo 13 krat. 13 vikendov. 13 vikendov. Tako da, to je bilo kar zelo naporno, moram povedati, ne. Ampak smo pa na prvi strani spoznali na desetine novih prijateljev na Primorskem dole. Ne na zadnje Piranje, tako eno najlepših mest v Evropi, je, ne? Če ne na svetu in pol take stvari, ki so malo mučne, pozabiš, ne. Tu imamo tudi mi privilegije, ne? Ker imamo v Sloveniji res lokacije tak divje, za katere morajo, ne vem, v Ameriki pa nekjer druge potovati ure in ure z letalom vozi. Ja. Mi pa imamo tu mogoče 20 minut ali pa eno uro stran, tako lokacijo. Ne? Pa tudi do obale, gledaj, 2,5 urci, ne? Pa si dejansko tam, z Radgane doli, pa že snemaš na morju. Tako. Tako. Pa še na morju si, ne? Ja, super, no, jaz se res že veselim otota dvojke. Bi te pa vprašal, vas je malo si rekel, da zdaj imaš malo pauze, kako leto, dve, malo družini se posvetiti, pa vse ostalo, kaj spada zraven. Prej si omenil en projekt, da bi še galat naredil v prihodnosti, tako da lahko še kaj pričakujemo? Ja, seveda. Jasno, da mislim, dokler bo volja, ne? Zdaj, če misliš glasbeni projekt ali... No, sploh, no, tudi mislim, muzičko, zdaj, letos imam namen, da še eno, dva, tri, dve, tri pesmi poznajemo v studiju v Radgoni pri Pigiju. To z, moja... z Vrongom? Ne, to pa ni Vrong, to pa je moja avtorska muzika, Ruš projekt. To delam tudi nekje že 15 let, imam kar 10 starih komadov posnetih na računalnik, pa bi jih zdaj rad dal v novo preobleko, ne, en je zdaj že posnet, bo prišel v kratkem ven. Zdaj, pa filme pa jasno, da bom šel v bližnji prihodnosti, verjetno drugo leto spet v kakšen filmski, ali kratki, ali daljši izdelek, ne, kratki, tako vemo, kak je to meni. Bomo sledili tudi, s kratkim se začne. Ja. Bomo tudi mi sledili tvojim naslednjim podvigom, pa tudi malo poročali o tem, pa te še zagotovo bomo tudi povabili nazaj. Bi mi bilo veliko veselje, no, evo, gle. Ne na zadnje smo obojni iz neke underground, tako, medijske produkcije. Ja, prebijamo se, prebijamo tako. Se. Zdaj, če bi še mogoče, ali to še malo, par zelo smešnih pripetljaja je bilo pri snemanjih mojih filmov, ne, recimo, meni smo takšen bil, ko smo
v Strunjanu pri gospodu Dušanu, ki nam hojemo vsako leto na morje, je moja družina. On je tam dal zelo široko grudno svoj prostor pred svojim apartmajem, pa, da smo lahko tam snemali. In pol po snemanju smo tam, ekipa desetih nas je bila, smo se spekli čevapčiče pri njemu in pol je naš Jure. Je na mesto Olja spekel čevapčiče na firnežu, ne? Tako meni na piksne gor pisalo lneno olje, ne? Ki pa je tole piksne imel gospod Dušan za barvanje svojega čovna ribiškega. Ne? In tisto mi pojemo 6 kil čevapčiče, tako je malo imelo po ribah, žmah, ne veš, ko se greješ ta firnež malo po ribi, masti zadiši. Ne? Nič, in smo šli dalje snemati in obosnici, če ne on to ugotovil, ne, da smo mi 8 ur pred tem to pojedli, ne, in je že javo na urgenco v Izolo. Rekl, kaj ste mi naredili, vas jaz nekaj Dušan, kaj pa zdaj narobe. Rekl, ja, pa 2 deci firneža, več ni niti kapljice prav not, ne. In pa so prišli nazaj, ne, nikomu nasrečo, nič ni bilo, ne. Tako da, mena taka bila res, moneč. To se da peči, se ali bomo, da se mi ni zgodilo. Da ne na olje pa če vapi, je. Nova receptura. Naslednjič, ko sem prišel k njega, sem prinesel liter novega, ne. Pirnežo je rekel, skril sem se, nič stran vrži. Da se več ne ponovilo nikom, ne. Viš, da ga je bilo strah, če ja, mislim, itak, to ne. Bi za lahko bila. Ja, bi kar bilo ko incident, ja. Na srečo nima ta firnež, da meni jih topil, noc smo pol pogledali, tako da. Je pa se bilo zelo težko napiti pol po tistem, ne. To bo moj. Ste imeli lepo sloj, ne, ja, ja. Želočkih. Nič ni prišlo skozi. Tako da, to je bila ena taka, moj neč, hecna. Bi še ti kaj želel dodati? Ja, jaz kaj? Bi še za konec dodal, moče še samo toto malo zgodbo o tem, da ko smo snemali Oto Ana v GT22, če je Leopold bil Majki, ne? Tako. Ja, ja. Zdaj je Leopold, tudi z Majkim sodelujemo še zdaj, ne, smo zelo dobra prijatelja. In smo Radgončani zelo ponosni na tega našega pubeca, ki ja. Je vse spelal spat, ne. Da je bil, pa tudi za, evo, za motivacijo, tudi Leopold je kar nekaj let načrtoval plato in se je kar vleklo kar nekaj časa. Tukaj smo še poslušali komade v GT22, ki so pol kome čez 2 leti prišli me na ti. Tako da v bistvu vstrajati, ne. Ja, treba je sanjati, pa treba je imeti cilje postavljene. Zdaj, če se pa ne uresničuje, pa treba verjeti tudi naprej. Tako ja. To je to in jaz bi se vam ob te priložnosti iskreno zahvalil, da ste me poklicali v podcast. Taka scena mora živeti in jaz upam, da bo tale GT22 dva še dolga leta neko vzgajališče tako. Neodvisnih, uporniških ljudi, mladih in mladih po srcu, tako da ne na zadnji upornik treba biti. Hvala za inspiracijo. Hvala vama za povabilo, evo ga. Vasja, pa upam, da se vidimo na naslednjem snemanju. Z velikim veseljem, jasno, ja. Da se vidimo. Uživaj, adio. Ja, enako. Še veliko uspeha. Hvala. No, kot ste slišali, to je bil Vasja Rovšnik in njegova filmska pot. Če želite stopiti v stik z Vasjo, ga lahko najdete na internetni strani oto-film.com. Imajo tudi Facebook profil pod imenom rus.projekt.7, torej Ruš projekt, in pa na e-mail vasjarovšnik@yahoo.com. In verjamem, da bo Vasja zelo vesel kakšnih vprašanj, kritik ali predlogov. Podcast na vdih pa kot vedno na kanalih YouTube, naš Facebook, na Europe Radio in pa Spotify pod podcast na vdih. Dragi poslušalci, poslušalke, hvala lepa, da ste nam prisluhnili in kot vedno pozdrav do naslednjega navdiha.